Veliko krat sem od lastnih kolegov nekje napaden, zakaj se zauzemam za legalizacijo konoplje, ki ima takšno nevarnost za mlade, za možgane mladih, predvsem za zdravje mladih. Te trditve se zelo zlorabljajo, kako konoplja vpliva na mladostniki. Je pa prav, da o tem spregovorimo in se to zavedamo. Čeprav danes govorimo predvsem o konoplji za pomoč bolnikom, ne, je treba tudi spregovoriti o tem, zakaj konoplja otveganih za mlade. Tudi pri legalizaciji konoplje v medicinske namene je treba o tem spregovoriti. In danes ste slišali o legalizaciji medicinske konoplje v Kanadi in tudi legalizaciji za odraslo populacijo. In niso v Kanadi legalizirali konoplje predvsem zaradi profita. Tudi zato so, ampak predvsem so jo legalizirali zato, da bi zaščitili mlade pred stranskimi učinki konoplje. Konoplja, kot smo rekli, ni popolnoma nenevarna, prinaša lahko huda tveganja, če se ne uporablja v skladu z pač tistemu empiriko ali tistemu, kar vemo. Na drugi strani pa vemo, da je sama prohibicija tista, ki naredi veliko več škode kot sama rastlina. Raziskava, ki je bila ravno kar objavljena v reviji Drug and Alcohol Dependence 2018, govori, je naredila pregled dveh najmočnejših raziskav o razširjenosti rabe konoplje med mladimi. Tako kot imamo pri nas tako imenovano ESPAT raziskavo o razširjenosti jemanja drog in konoplje med šolarji, imajo Američani Monitor the Future in še raziskavo NSDUH. Zajela je obdobja različna od 1991 do 2015 in ta velika raziskava je ugotovila, da mladostniki, ki zaznavajo konopljo kot zlahka dostopno in kot manj nevarno sočasno, niso povečali rabe. Kar sem hotel povedati je to, da se je ta bojazen v državah, kjer so legalizirali konopljo v medicinske namene, pa tudi v namene za rabo med odraslo populacijo, se vse bolj izkazuje kot neutemeljena in da mladi presneto dobro razumejo sporočila. Zlasti zato, ker so sporočila poštena in niso dvolična in razumejo, da je konoplja namenjena zlasti za zdravljenje, ne pa za zadevanje in zlorabo. Vsaj večina mladih, ne. Ravno tako raziskava, objavljena junija 2018, je ugotovila, da konoplja ne povzroča poškodbe možganov pri mladih. Šlo je za sistematični pregled in meta-analiz 69 presečnih raziskav in 2152 uporabnikov konoplje v starosti poprečno 20 in nekaj let v primerjavi z 6575 neuporabniki. Objavljeno je bilo v priznani reviji, psihiatrični reviji JAMA. To je zelo pomembno ugotovitev zato, ker to je pravzaprav najmočnejši argument, ki ga uporabljajo tako imenovani zagovorniki prohibicije, da bomo z legalizacijo konoplje ogromno škodo naredili mladim, katerih možgani se še razvijajo. Dejansko pa ta škoda ni takšna, kakor jo želijo prikazati. Na vsak način določena tveganja so, ampak kot vidite, je takšen pregled literature pokazal to, da konoplja ne povzroča poškodbe možgan pri mladih. S tem ne pomeni, da zagovarjamo uporabo konopljo pri mladih. Pri mladih ne zagovarjamo uporabo psihoaktivnih snovi, zato ker se dejansko njihov organizem še razvije in določena tveganja vedno so. Oni so ranljiva skupina, tako kot ne zagovarjamo
oziroma svarimo ljudi, ki so rizični, da naj se pač izogibajo teh snovi, če ni to potrebno dejansko zaradi zdravljenja oziroma ja. Konoplja, prometna varnost, ponovno provokativni rezultati pregleda študij obdobje 1985-2014. V državah, ki so legalizirale konoplje, je število prometnih nesreč s smrtnim izidom padlo 11%, za 11%. Ravno obratno, kakor pri nas trdijo, da bojo vsi sedaj vozili zadeti po cestah, če bomo legalizirali konopljo. Ni res. Ljudje smo veliko bolj razumna bitja in se na poštene informacije in na poštene pristope pošteno reagiramo. Ne? Še en pregled literature, novejši, leta 2017 v reviji Health Economics. Delavci, aktivna populacija v državah, kjer so legalizirali konopljo, je manj odsotna od dela, kot v državah, kjer jo niso. Ne? Zdaj, za vsemi temi trditvami seveda stoji zelo podrobna interpretacija, natančna interpretacija. Našli boste pa tudi preglede literature, ki bodo ravno obratno trdili. Ampak trenutno ni nihče teh rezultatov ovrgel. Zato smo tudi v deklaraciji govorili o neučinkovitosti prepovedi, ker v Sloveniji je vsaj 220 tisoč državljanov poskusilo konopljo v starosti od 15 do 64 let in občasno po konoplji posega 15,8% prebivalcev. Zdaj, mi žal takšnih raziskav, ki bi ločevala dejansko, ali gre za jemanje v smislu zdravljenja, ali gre za jemanje v smislu dobrega počutja, nimamo, jih je pa treba seveda tudi narediti. Dejstvo je, da prepoved ne preprečuje in zmanjšuje mladoletnikom in otrokom dostopa do konoplje. Menimo, da bi legalizacija ravno naredila to, da bi lahko dejansko potem preprečevali in ustrezno izobraževali, informirali mlade, da ne bi posegali po snoveh, ki jim lahko tudi škodijo. Določena tveganja in škodljivost je, tako kot to velja za vse snovi, zdravila in druge rastline in snovi, ki jih vnašamo v telo. Zelo pomemben je odmerek. Vsaka predavanja, vsak članek, pravzaprav, če se ne ukvarja tudi z odmerkom, nekje je zavajajoč. Ne? Kajti, če primerjamo samo pač nek dogodek, ker se je jemala konoplja, dobivala konoplja za drugim dogodkom, pa ne vemo, kakšni so bili odmerki, pač težko kaj sklepamo od tega. Ne? Večji odmerek, seveda, večja so lahko tveganja. Seveda, pri terapiji v medicini je počasih zaželjeno, da so veliki odmerki, ampak se pa lahko določen režim spostavi, ker so ti odmerki varni. Seveda, vse te informacije se lahko širijo samo, če je rastlina pač legalna in če se ljudem ni treba skrivati, če niso stigmatizirani strokovnjaki in če je informiranost ljudi poštena. Na vsak način za politiko je pomembna informacija, ki ni seveda nič novega, da so zdravstvena tveganja pri rabi konoplje nasploh veliko manjša kot tveganja pri alkoholu in tobaku in tako se lahko vsakdo seveda sprašuje o dvoličnosti takšne politike in zlasti mladi so zelo občutljivi na takšna sporočila, na takšno politiko in zato imamo pač tudi primerne slabe rezultate na področju preventive in politike na področju prepovedanih drog. Ni dokazal o vzročni povezavi med uporabo konoplje in kasnejši uporabi bolj škodljivih drog. Tudi koncept odvisnosti od konoplje, zasvojenosti z konoplje je
relativno na trhlih temeljih, čeprav nekje se ugotavlja, da približno 90% ljudi, ki dolgoročno pretiravajo z velikimi odmerki konopljo, postanejo lahko odvisni. Teh je pa relativno malo in pač nekateri ljudje bodo škodljivo jemali različne substance, ne samo konopljo, vse substance, pač ne glede na dobro informiranost in ni prav, da se na podlagi njihovih izkušenj oziroma njih posledic, ki jih imajo, pač potem zaključujejo informacije na vse ostale ljudi in dela politika na tem področju. Na drugi strani je resolucija omenja številne koristi, ki jih bi ustrezna regulacija prinesla, je koristna za javno zdravje. Kot specialist javnega zdravja se pač ne strinjam za kolegi, ki menijo, da bo legalizacija škodljiva za javno zdravje, ampak se pridružujem kolegom po svetu, ki menijo, da bo legalizacija koristna za javno zdravje, ker bo omogočila državi pridelavo, proizvodno, testiranje, označevanje, distribucijo in prodajo konoplje. Zdravnikom bo omogočila odprto komuniciranje med bolnikom in zdravnikom, pospešila bo raziskovanje o tveganjih in koristih učinka uporabe konoplje. Prav te primeri pediatrične epilepsije pri otrocih so zbudili zanimanje medijev in spremembo politike na področju konoplje. To je deklica Šarlota, po kateri se imenuje tudi kemovar konoplje, Šarlota Figi, ki je spremenila in naredila pravo revolucijo na področju politike do konoplje, s tem, da so potem zgojili tak kemovar, takšno vrsto konoplje, ki je imela toliko učinkovitega CBD-ja v sebi, da je dejansko pomagala pri njeni hudi bolezni. Žal, kot sem rekel, uradna medicina še vedno pri nas tudi trdi, da zdravljenje pediatrične epilepsije naj ne bi bilo dovolj dokazov za to, čeprav imamo ogromno dokazov že na tem področju. Ravno tako primer avstrijski zdravniški recept za THC kapljice, ki jih je predpisal nekomu, da Slovencu, za nespečnost. Čeprav ni, bomo težko najdeli zdravnike, ki bodo predpisali pri nas zdravila na podlagi konoplje za nespečnost, Avstrijci to že počnejo. Gre za pač za pogumne zdravnike in druge strokovnjake, ki naredijo korak več naprej, ki sledijo pač svoji etiki in svojim strokovnim izkušnjam, klinične izkušnje, sem prej omenil, kako so pomembne, in poslušajo bolnike, njihove vrednote, njihove paciente in naredijo korak naprej. Seveda se izpostavljajo zaradi tega stigmi, lahko tudi pregonu, lahko se tudi na sodišču znajdejo toliko v bran, zakaj zdravniki v Sloveniji niso več naredili na področju konoplje. Da pa se nedvomno narediti več. Med koristi ustrezne regulacije sodi tudi to, da bomo lahko razlikovali med mladoletnimi in odraslimi uporabniki konoplje in se bomo dejansko ukvarjali z tistimi, ki rabijo preventivo in pomoč. Vsi jo rabimo, seveda, ne, ampak mladi zaradi svoje ranljivosti, zaradi svoje nerazvitosti rabijo pač veliko več informacij in veliko več pozornosti in pomoč in z legalizacijo konopljo se bomo lahko dejansko ukvarjali z otroci in mladimi in jim bomo dali poštene informacije in pošten štart za odraslost. Prav tako bomo lahko preučevali večja tveganja uporabe konoplje pri drugih skupinah in uveljavljali strogo uveljavljena pravila za njih, veliko več kot danes, ko pač mladi in drugi kupujejo konopljo na črnem trgu in se izpostavljajo nepotrebnim tveganjem kriminala in tudi pregona. Predvsem bomo s tem, če bomo pač znali
ustrezno obdavčiti to trgovino s konopljo oziroma dostopnost konoplje, bomo pridobili sredstva za preventivo, za terapevtske programe, za uporabnike konoplje in tako naprej, za raziskovanje. Bil sem letos ponovno v Koloradu, v Združenih državah Amerike, kjer sem nekoč delal skoraj 5 let. Letos sem jih ponovno obiskal in si ogledal to situacijo na področju legalizacije in ugotovil, da pravzaprav ni prinesla Kolorado, še vedno obstaja, pravzaprav se je število prebivalcev je od takrat, ko sem bil jaz tam, ko je bil Kolorado velik, kot je bila Slovenija, to je bilo v 80-ih letih, danes je tam živi 5 milijonov prebivalcev. V zadnjih 5 letih se je število prebivalcev povečalo ravno zaradi te industrije konoplje, ki je prinesla državi ogromno denarja. Tako so namenili že pred 5 leti Institut za javno zdravje v Koloradu, v Denverju, je namenil 10 milijonov dolarjev samo za raziskovanje za 5 let. In danes je to fond, ki je uzakonjen, to je pomembno, da je uzakonjen, da ta denar ne gre, da se politično ne pač izgubi za druge namene, ampak je posebej namenjen ta denar za raziskovanje konoplje. In tako imajo pač, napredujejo na tem področju in so stvari dejansko pod nadzorom in dobro urejene. Torej, z davki od prodaje konoplje se lahko financirajo raziskave, izobraževanja, programi pomoči pri odvisnosti od tobaka, alkohola, drugih drog in se vlagajo nazaj v skupnost. Zelo pomembno pač živimo v svetu, kjer je denar pomemben in da se ga narediti in veliko mojih kolegov, zdravnikov nekje podpira legalizacijo konoplje, tako za v medicini kot za odraslo populacijo, ampak se boji, kam bo pa zdaj ta profit šel od legalizacije konoplje. Ker države še vse do zdaj, ki so legalizirale, so ekonomsko šle samo v smer boljšega, večjega razvoja, ki je veliko presegal tista tveganja, ki so tudi prisotna. Ne? Zato bom še enkrat podaril, da če, ko bomo pri nas pač urejali zakonodajo, upam, da hmalo na novo je treba v zakon uzakoniti to, da gre določen delež teh sredstev od davka pobranega, od prodane konoplje, da gre za financiranje izobraževanja, za šolstvo, za raziskovanje in za pomoč odvisnim. Zelo pomembno, da ne pozabimo na to, da ne bomo dobili veliko industrijo, tako kot imamo tobačno, alkoholno še, industrijo konoplje. To smo se naučili in lahko zdaj ustrezno reagiramo. Ni bojazen odveč, ker imamo ogromen izkušen. Za zaključek bom ponovil tisto, kar se nam zdi najbolj pragmatično, ne, ker sem vam veliko pač teorije, znanja razlagal, ampak kaj lahko naredimo v tem trenutku v Sloveniji? Lejte, že leta 2016 je odbor za zdravstvo sprejel 3, bom rekel, revolucionarne sklepe in je naložil našemu ministrstvu za zdravje, da je treba konopljo premestiti iz prvega razreda tistega, kjer konoplja sploh se smatra, da je neuporabna v medicini, v ustrezen razred. Uradniki so jo premestili v drug razred, strokovnjaki Inštituta za raziskovanje kanabinoidov, IKANA, menimo, da bi mogli premestiti v tretji razred, ker bi se s tem stigma še veliko zmanjšala in ker bi lahko veliko več naredili in zlasti bi pa s tem tudi zaščitili mnoge, ki so po nepotrebnem preganjani danes, ali finančno, ali tudi kazensko, zaradi dela na tem področju in zmanjšali stigmo. Poleg tega je odbor za zdravstvo pri državnem zboru Ministrstvo za zdravje naložil, da pripravi ustrezne pravne podlage tudi za pridelavo in predelavo konoplje v medicinske namene.
V četrtek, ko smo imeli okroglo mizo, tudi o raziskovanju, smo slišali, kakšne težave imajo pridelevalci in predelevalci za tem, ko živijo v neki sivi coni, neurejeni. In vemo, Slovenci lahko ravno tako, če znajo tujci pridelovati in predelovati konoplje v medicinske namene, znamo tudi Slovenci. In je to naravnost škandal, da Ministrstvo za zdravje še do danes tega ni naredilo. Zato je odbor za zdravstvo na nujni seji, preden v stari zasedbi, preden se je razpustil, ne pred volitvami, februarja 2018, sprejel še en sklep, odbor za zdravstvo ugotavlja, da Ministrstvo za zdravje ni v celoti realiziralo sklepov, ki jih je odbor sprejel na 22. seji 10.2016. To se pravi, že tri leta skoraj Ministrstvo za zdravje ni naredilo tisto, kar se da narediti verjetno v 14 dneh ali pa še prej. Ne. Gre za pač nespoštovanje pravne države in demokracije določenih uradnikov in dokler pač ne bomo spremenili tega, bo stanje tudi na področju konoplje in pomoči bolnikov takšno. Spremeniti moramo izkrivljeno in napačno ideologijo prepovedi, vrednot in prepričanj. Gre pravzaprav za dve ideologije. Danes imate v sobotni prilogi v pismu Bravcev, se je spet oglašal Matevž Krivic, on ima zelo, je en redkih pogumnih bivših ustavnih sodnikov v naši državi. Hvala Bogu, da ga imamo, ki se upa oglasiti in pove, kaj sistemu, kaj narobe. In je pač rekel, da sicer nasprotuje takšni delitvi na leve in desne ali pa na dobro in zlo, ampak včasih je potrebno, čeprav je to poenostavljanje, je potrebno razdeliti to področje na dobro in zlo. In dejansko imamo pač dve ideologiji, tista, ki hoče prepovedovati in kaznovati ljudi, in tista, ki smatra, da ni treba prepovedovati in kaznovati in da se da z pogovorom, z dialogi, z demokracijo marsikaj narediti, da prepoved, prohibicija konoplje ni v redu. In tle se dejansko spopadata dve ideologiji, dva načina vrednot. In vse to je naučeno, veste, če smo se učili od leta 1937, da je konoplja huda droga, ki nima sploh uporabe v medicini, se moramo to odučiti. In v javnem zdravju, v stroki, ki jo zastopam, imamo metode, kako odučiti ljudi in kako se tudi strokovnjaki lahko odučimo te stvari. In važno je pač, da pomagamo tisti, ki verjamemo, da ima konoplja vrednost za zdravje in za dobro počutje ljudi, da pomagamo tem ljudem, da se to odučijo. Seveda je to političen proces, to ni samo strokovni proces, je tudi političen proces, ampak pomembno je, da to naredimo. Zato, ker vojna ali pa elementi vojne proti konoplji in tudi drugim drogam so neučinkoviti, nepotrebni in škodljivi. Vojna proti konoplji je neučinkovita, nepotrebna in škodljiva. Zdravniki in zdravniške in zdravniška zbornica oziroma zdravniške organizacije tudi pri nas bi morali pozivati k reformam politike na področju drog in konoplje, seveda posebej. Zlasti pa tiste konoplje, ki se bo uporabljala v medicini. Politika bi morala temeljiti na dokazih in etiki in promovirati zdravje in dobro počutje. Dostop do medicinske konoplje bi morali prepoznati kot osnovni, minimalni pogoj pravice do zdravja. Toliko sem imel zapovedati. Hvala lepa.